Ja, še enkrat pozdrav z moje strani. Drži, tako kot je Petra napovedala, imamo tridelno predstavitev, tukaj še z mano pa Markotom in Boštjanom. Pa zamislili smo si to, da se bomo pogovorili o tem, kaj nas čaka za vogalom, kaj je prihodnost upravljanja digitalnih transakcij, do tega, da se bomo potem spustili majčkeno na bolj trdna tla, kaj so trendi in kaj pa lahko danes pričakujete oziroma kaj lahko že danes uporabljamo. Zdaj, ko govorimo o izzivih, teh izzivov je kar nekaj. Izzive lahko nekako, dva ključna izziva, ki se meni vedno znova porajata, je to. Mi smo slišali na začetku uvodoma odlične primere dobre prakse, predvsem v večjih kompleksnih poslovnih sistemih, kjer je uvajanje tehnologij za upravljanje digitalnih transakcij takoj in tako rekoč čez noč ali pa naslednjo minuto prinaša številne poslovne prednosti. Seveda pa tukaj postaja pa eno veliko vprašanje v zraku, kako pa zdaj te vse tehnologije, ki so mogoče še pred včerajšnjem izgledale precej kompleksne, pripeljemo na bolj enostaven način do širše populacije. Torej, kako živeti v tej kakofoniji različnih tehnoloških podlag nabora storitev zaupanja, ker je vedno vsak dan je teh storitev vedno več in tudi uporabnik se v resnici težko znajde med tem, na kakšen način pa bom jaz rešil oziroma kako bom zapeljal tale poslovni proces ali pa tisti poslovni proces na digitalen način. Se pravi, nek tak izbir, selekcija različnih tehnoloških rešitev in kako se znajdemo znotraj, kako jih krotimo, kako jih vpeljemo na najbolj enostaven in človeku vsakdanje prijazen način. Tukaj seveda prihaja tudi do neke rahle kakofonije pri samih pravnih podlagah, ki se pojavljajo. Ne vem, če poznate, recimo danes bomo govorili eno izmed ključnih tem, ki smo hoteli postaviti v ospredje tega dogodka, je prepoznavanje uporabnika na daljavo oziroma KYC, Know Your Customer. Sama pravna podlaga je tukaj recimo že v Sloveniji pa v širšem evropskem področju razklana na dva dela. Imamo regulativo, ki se ukvarja s preprečevanjem pranja denarja, ki prepoznava določene mehanizme, imamo regulativo krovno, ki se ukvarja s tem, kakšne storitve zaupanja lahko sploh uporabljamo, kjer so legitimne in dajo to podlago, ampak to so že različni pogledi na to in v ozadju stojijo seveda različne tehnologije. Torej, tehnološke osnove, kako se jih lotiti, kako jih zbrati na en kup, kako jih povezati v eno skupno celoto. Poslovni procesi, kateri so tisti procesi, ki jih lahko prilagodimo, a moramo s temi procesi se ukvarjati na način, da moramo jih reinženiring procesov narediti zaradi tega, da je lahko. Najlažje je seveda enostavno izvajati procese, kot smo jih do zdaj, pripeljati eno digitalno ali pa drugo digitalno orodje, ampak to vedno ne funkcionira. Samo Poslovanje je izziv. Imamo poslovne modele, ki so z nami že vrsto let in so zasnovani na digitalnih platformah. Torej pomeni, da sami po sebi ne vključujejo procesov, ki temeljijo na papirju, iz različnih industrij, od retaila do prevoza, do dostave hrane in tako naprej. Seveda, za nami pa je cela ekonomija tradicionalnih podjetij, tradicionalnih poslovnih sistemov, ki pa se ukvarjajo s temi izzivi, kako premostiti oziroma kako preiti v nov način poslovanja in nenazadnje uporabniška izkušnja. Vsaka tehnologija je toliko dobra, kolikor jo uporabniki sprejemajo. Zdaj, a se v tej tehnološki kakofoniji sploh znajdemo? Ja in ne, tehnologije, ki jih danes uporabljamo za brezpapirno poslovanje, so z nami tudi že 30, 40 ali pa mogoče 50 let in smo jih začeli šele zdaj pospešeno uvajati. Regulativa je to, ki ureja z nami že 20 let. Ampak vedno znova prihaja do nekih novih, spomnimo se, tehnološka podjetja, kot je SECE, se vedno znova spomnimo in ugotovimo, to bi bil pa res dober nov tehnološki koncept, ampak če se ne vprašamo, kako ga bomo pripeljali do uporabnikov, seveda lahko hitro se zaletimo v nek zid. V samem temule okolju, ko govorimo o digitalizaciji, recimo nanizamo nekaj par takih tehnoloških
rešitev ali pa storitev zaupanja, ki nam pomagajo, da spoznamo uporabnika nadaljavo, ki nam pomagajo to, da potrjujemo same poslovne transakcije, ki se dogajajo v prisotnosti podpisnika ali pa nadaljavo, ki nam pomagajo to, ki nam podpirajo to, da lahko take poslovne dogodke ali pa to, kar ostane za recimo uspešno sklenjenim poslom, na varen način shranjeno v hrambi. Ne. Seveda, pojavljajo se tudi neki novi trendi, ki uporabniku samo še zakomplicirajo celotno življenje, veriženje blokov, elektronska osebna izkaznica, ki jo bomo danes videli, video identifikacija in tako naprej. Ne. Seveda, kar pa je tisto, kar je pomembno, ne, je pa osvojitev novega načina razmišljanja. A smo pripravljeni na to, da svoje poslovanje spreobrnemo v to netradicionalno, kako smo ga do zdaj poznali, ampak da digital first koncept je v sami naši genski zasnovi poslovnega sistema noter zapisan. Ja, to je velik izziv. Pa ga ni zmožno vsako podjetje narediti. Ne? Zakaj? Zaradi tega, ker je že samo razmišljanje včasih neortodoksno, je skregano s nekim ortodoksnim razmišljanjem, pa seveda zaradi tega, ker so tehnološke rešitve so tako raznovrstne postale, da je to zelo težko povezati skupaj v eno celoto. Ne? Ampak digital first pomeni to, da je sam naš prva interakcija z našim poslovnim partnerjem ali pa stranko zasnovana na digitalnem konceptu. Ne? Od onboardinga do prepoznavanja in prepričanja, da res govorimo s pravo osebo ali pa s pravim poslovnim, realnim poslovnim partnerjem, na drugi strani do ponudbe digitalne. Veliko danes poslovnih sistemov temelji že na digitalnem oglaševanju, na digitalnem ponudjanju lastnih storitev, ampak a uporabnika lahko prepoznamo na drugi strani, je pa seveda še vedno vprašanje. Do izbire ustrezne ponudbe in ne nazadnje sklepanja poslovne transakcije. Seveda, vsaka taka rešitev, tako kot sem že omenil, je toliko dobra, koliko se uporabniki primejo oziroma kolikor se uporabniki noter znajdejo. Ko razmišljamo v SECE o takšnih novih digitalnih rešitvah, novih trendih, se vedno znova vprašamo, da se nam ne zgodi nekaj takšnega, kot imamo tukaj pred sabo. Ne. Lahko naredimo krasno tehnologijo, samo če ni uporabna, konča verjetno nekje na smetišču zgodovine. Ne. No, in tukaj se pa tudi skriva prihodnost ponudnikov storitev upravljanja digitalnih transakcij. Ne. Torej želimo premostiti za vas tisti razkorak med potrebami pri poslovnih procesih in tehnologijah, kjer se vsak dan pojavi vedno nova tehnologija, vedno nova tehnološka realizacija nekega koncepta ali pa nekega zasnove, ki smo si jih zamislili v preteklosti. Ta del vmesen mora biti močno povezujoč, mora vsa to kompleksnost in ves ta nabor storitev zaupanja pripeljati uporabniku na najbolj prijazen način in seveda na varen, ne nazadnje tudi zakonsko skladen. To skrbimo. Torej, kaj nas čaka? A je one size fits all vprašanje, na katerega bomo odgovorili? Verjetno ne. Tudi če je zdaj elektronska osebna izkaznica, rešuje številne probleme v tem oziroma odgovarja na vprašanja, kako prepoznamo uporabnika ali pa kupca na drugi strani. A smo tukaj končali? Je to? Ne. Iz rokava lahko stresamo že spet nekaj cel kup novih tehnologij, nekih novih storitev zaupanja, ki bojo krojila naša življenja v prihodnosti. Ne? Torej, one size fits all rešitve vedno ni. Je pa izziv, kako to pripeljati na najbolj uporaben način. Konsolidacija tehnologij se bo zagotovo zgodila. Povezali se bojo. Torej, to, kar smo sestavljali do zdaj, je naš največji izziv, kako to povezati v eno smiselno celoto. Ampak konsolidacija se pa ne bo dogajala samo tukaj. Konsolidacija se dogaja tudi na samih poslovnih sistemih. Torej, v prihodnosti, ja, seveda pričakujemo, da se ponudniki začnemo bolj med sabo povezovati, združevati, samo zaradi tega, da zagotovimo čim boljšo in čim bolj prijazno uporabniško izkušnjo. Distribuciji se pa ne moremo upreti. Pač z digitalizacijo, s potrebo po tem, da smo vedno boljši, vedno hitrejši, da
odgovarjamo na vprašanje, ali je digitalizacija danes tista, ki nam rešuje problem optimizacije poslovanja, mislim, da moramo to vprašanje spremeniti. Ali brez digitalizacije čez 3 leta lahko sploh še poslujemo? A bomo ohranili našo konkurenčno prednost? A bomo še sploh obstajali kot poslovni sistem? Ta vsa vprašanja so se v zadnjem letu drastično začela spreminjati, ne? Zato imamo tudi te izzive. In ne nazadnje, seveda, na kakšen način lahko to pripeljemo do vas, do uporabnikov, do vas, poslovnih partnerjev, da ta prehod ne bo boleč, da bo uporaben in da bomo dosegli svoje cilje. Boštjar, mislim, da si ti počas, da nam malo še povežeš to, kar sem jaz nek bolj v visokih oblakih probal predstaviti, da pa vidiš, da nam pa poveš, kaj nas pa dejansko čaka v trendih, ne, kako se bomo pol teh orodij zares tudi lotili, ne, in nazadnje upam, da bo še Marko nam razkril pa še tisto, kar pa res prihaja, kar ni na voljo samo danes, ampak ga bomo imeli jutri tudi v žepu. Kar prepuščam jih tebi zdaj. Verjetno se vsi tukaj strinjate, da brez digitalizacije ne moremo utilizirati naše posle. Predvsem ambicije podjetij so tiste, ki so gonilo tudi tehnologije. Tudi tehnologije, DTM tehnologije, to, o čemer danes govorimo. Jaz želel pa predstaviti, kdo pa so tisti prožilci trendov na tem našem področju. Predvsem so to velika podjetja. Najbrž lahko predvidevate, kdo so tista podjetja, ki največ vlagajo v te tehnologije. Z katere industrije? Dobi? BFSI, se pravi banke, potem ponudniki finančnih storitev in zavarovalnic. 30% na globalnem nivoju, se pravi, so predstavniki iz BFSI industrije, ki največ vlagajo v ta del. Na drugem mestu so telekomunikacije, na tretjem mestu javna uprava, četrtem mestu retail. Mogoče še eno vprašanje, katera industrija pa mislite, da bo v bodoče največ vlagala oziroma bo najbolj šla v smer vlaganja v te tehnologije? Javna uprava, točno tako. In super primer, ki ga imamo danes, recimo je e-osebna. Odlično sredstvo, na katerega vsi polagamo velike upe in vse, kar je potrebno to, da je na prav način utiliziramo v storitve javne uprave, se pravi, da bomo lahko izvajali s pomočjo omenjenega sredstva in da se bo utiliziral kar v najboljši moči tudi v gospodarstvu. Absolutno je eden izmed glavnih motivov, se pravi, investicije v to vrstno tehnologijo so stroškovna učinkovitost poslovnih procesov. Danes je že gospod Brodnjak in gospa Filipan omenila v te iste omenjene motive, ampak morate vedeti, da dejansko že 7-8 let nazaj, ko smo začeli intenzivno izvajati implementacije tovrstne tehnologije, je bil to eden izmed glavnih razlogov zmanjšati stroške. Danes je izključen, se pravi, največji motiv pridobivati, se pravi, konkurenčno prednost z novimi strankami, obdržati čim več strank in biti drugačen za zdaj. Kot je že Aljoša omenil, brez digitalizacije vaših procesov je vprašanje časa, koliko časa lahko na tak način delujete na trgu. To morate, se podjete pohiteti, da enostavno nek enostaven način, uporabniku enostaven način, varen način in predvsem tudi na hiter način omogočate vsem deležnikom v vaših procesih, se pravi, da upravljajo svoje delo. 3-krat, 4-krat danes smo slišali uporabniška izkušnja. Lahko imate super rešitev, super tehnologijo, super produkte, super storitve, brez dobre uporabniške izkušnje dejansko vse omenjeno pade v vodo. Nažalost smo malo razvajani, čedalje bolj, vsako leto bolj, ampak tukaj so glavni poudarki na tem, da je uporabniška izkušnja tisto vodilo pri definiranju trendov. In seveda, predvsem COVID je sprožil množično, se pravi, izvajanje nekih opravil od doma in tukaj je bilo potrebno zelo veliko stvari, rešitev vzpostaviti, da omogoča efektivno delo od doma in tukaj bomo tudi danes slišali par takih primerov, zakaj recimo določeno podjetje uvedlo tovrstno tehnologijo. Zdaj, kakšni pa so trendi? Konkretno, da ne bom govoril samo za prožilce.
Na začetku, se pravi, par let nazaj se večinoma samo ogromne podjetja odločile za uvedbo tovrstnih tehnologij. Danes trkajo na vrata skoraj vsak dan tudi majhna podjetja. Majhna podjetja iz različnih industrij, velika podjetja iz različnih industrij želijo digitalizirati različne procese, interne, eksterne, želijo s tem pridobiti v bistvu konkurenčno prednost pri pridobivanju novih strank, pri pridobivanju novih partnerjev, pri zadrževanju novih partnerjev, narediti konkurenčno prednost pred partnerji, zakaj želi ta partner delati z mano, ne pa z konkurenco. Ravno to so eden izmed glavnih razlogov in v bistvu načinov, zakaj praktično čez noč uporabiti takšno tehnologijo. Gospod Brodnik je omenil avtomatizacijo in robotizacijo procesov. To je tudi eden izmed trendov na našem področju, se pravi avtomatizacija delovnih tokov. Se pravi, na kakšen način, da bo ta proces čim bolj gladek, čim manj napak in tudi ta del je ključni pri vzpostavljanju nekih novih tehnologij. Načini autentikacije oziroma identifikacije, tukaj po svetu se tam, kjer je dovoljeno, omogoča identifikacije z biometrijo, glas, facial recognition in tako naprej in danes elektronska osebna izkaznica. Še enkrat, odlično sredstvo, vsi smo komaj čakali, imamo velike upe, tako da dajmo izkoristiti to sredstvo, ki ga nam je ponudila država. Uporabniška izkušnja, kaj je ključno? Da ni rešitev izključno vezana samo na en način dela. Ali je to na šalterju in da potem ponuja nek isto uporabniško izkušnjo preko digitalnih kanalov, kar je nemogoče. Se pravi, da je uporabniška izkušnja prilagojena delu, bodisi kjerkoli se izvaja nek poslovni proces. Pravi, prilagojena uporabniška izkušnja na vsakem koraku glede na različen proces. Hitra uvedba, danes je eden izmed ključnih problemov, izzivov, kako uvesti neko novo tehnologijo. Problemi so predvsem čas. Se pravi, kako lahko nek hiter način z nekimi API, praktično v roku dan, dva, tri se lahko integriram in začnem uporabljati neko novo storitev. Prav tako z nekimi hitrimi orodji, kot so portali in tako naprej, začneš že danes uporabljati dejansko nek nabor teh tehnologij, se pravi, iz družine DTM-a. In način autentikacije, tukaj so predvsem večfaktorska autentikacija, kaj sem, kaj imam, kaj vem, se potem pridružuje še dodatne, lokacija, pa potem tudi behavior, se pravi, da sistemi prepoznajo tvoje navade. Potem imamo tukaj različne podpisne tehnologije, se pravi, že Aljoša je omenil, tukaj imamo neke stare tehnologije, KPI, potem so tukaj blockchain in tako naprej, se pravi, tukaj ni več omejitev. Ne gledamo več, kjer tehnološka osnova v zadnji za tem stoji. In dejansko se mora tukaj trg, providerji se mora temu prilagoditi. In hkrati tudi različni tipi podpisov, ne samo kvalificirani, ker ponavadi so tudi lahko to omejitev, se pa tukaj so neki napredni podpisi, ki so tudi zakonsko skladni. In vse to je nek trend in v Sloveniji, in v regiji, in v Evropi, na svetu, tako da praktično to je nekak trend, ki je ključen. Zdaj, kaj so najbolj ključni izzivi pri digitalizaciji poslovanja, kako boste prioritizirali, se pravi, kater del vašega poslovanja boste prvo digitalizirati, koliko virov za to potrebujete, časovno, koliko ljudi in s katerim orodjem. Tukaj dejansko so se največ prilagodili ponudniki DTM tehnologije. S tem, da so vam omogočali to, da so te rešitve zakonsko skladne, da lahko začnete takoj uporabljati te rešitve, da imate širok nabor tehnologije, tiste, ki je mogoče vam bolj pri srcu, bolj convenient, da so vključili dodatne komplementarne storitev, recimo kot so avtomatično priprava vsebin, plačevanje dodatne in tako naprej. Se pa tukaj se dodajo neke komplementarne storitve. Z poslovnimi modeli, kot so to, recimo, da se malo podjetje ne ustraši, ko vidijo, samo največji ponujajo to vrstno tehnologijo, a to pomeni, da je zame to predrago. Poslovni modeli, ki so dostopni, cenovno dostopni, tudi neko SPM, konec koncev, in na koncu zopet poudarjam enostavnost uporabniške izkušnje. Zdaj pa, ko bi le bilo vse idealno, je tukaj še vedno nekaj izzivov. Za na konec samo enih par pomislekov, ki jih imamo, oziroma se prvi tukaj postopna utilizacija, če se dotaknemo elektronskih osebnih. Mislim, gospod Pelan bo povedal, koliko je že izdanih novih osebnih izkaznic.
ampak tukaj bo potrebno nekaj časa, da bomo dejansko vsi državljani v Sloveniji dobili vse nove osebne. Se pravi, kaj to pomeni? Ali to pomeni, da če imamo rešitev za identifikacijo osebe preko digitalnega kanala s pomočjo elektronske osebne, kako bomo reševali za tiste, ki tega nimamo? A rabimo 2 tehnologije, 2, 3 rešitve? Vprašanja. Po drugi strani, če imamo druge tujce, kako bomo tujce identificirali, če je v našem poslu ključna identifikacija, rekel, poslovanje s tujino. Potem imamo tukaj isto na podoben način glede podpisovanja. Mi imamo nek sistem za elektronsko podpisovanje, temelji na določeni tehnologiji. Želimo podpisati z dobaviteljem iz Nemčije, ali ima Nemc tudi takšen način podpisovanja omogočen, ali ga nima. Register mandatov, se pravi, če se jaz dogovorim z vami za podpis, vi niste podpisnik, ker niste direktor, kako mi vemo, kdo je zdaj res podpisnik znotraj firme za določen posel. Se pravi, kje je ta register teh nekih podpisnikov, mandatov, pooblaščenci, tako rekoč. Tukaj za B2C ni vidimo nobenega problema, pri B2B je tukaj en tak izziv, ki ga bomo seveda reševali. In za na koncu, že gospod Brodnjak zopet omenil, robotizacija, tukaj bo čedalje več mašin, nekaj algoritmov, ki bodo recimo v logistiki že dosti prisotno, ki se nekaj prevzame, se komunicira, kako se bo identifikacija izvajala med mašinami, med osebami, in to je tudi eden izmed takih zanimivih izzivov, ki se ga bomo pač tudi ugriznili v ta jabolko. Tako da, to je z moje strani vse. Jaz verjamem, da bo Marko zdaj vas navdušil za naslednjo prezentacijo, tako da izvoli. Super, najlepša hvala, Boštjan, en aplavz. Evo, tudi mi se pa zdaj počasi pomikamo navzdol, ne samo po hierarhiji setce, ampak tudi k tem malo bolj operativnim, dolgočasnim stvarem, ali pač. In sicer je moj namen, da predstavim, kako nek poslovni uporabnik, ki se odloči za implementacijo elektronskega podpisa v njihove delovne procese, pravzaprav izbere ustrezno orodje oziroma sredstvo, s katerim bo tovrsten način poslovanja pričel zares izvajati. Zdaj, generalno gledano, pravzaprav ima takšen poslovni uporabnik na razpolago 3 različna orodja, s katerimi bo pričel prožiti podpisne delotoke. Eno so, se pravi, spletne aplikacije, ki so lahko tudi mobilne, native aplikacije, namizne, torej desktop aplikacije, ki jih uporabniki namestijo na njihove delovne postaje, računalnike in z njimi prožijo neke podpisne postopke, ali pa neposredne integracije z obstoječimi poslovnimi aplikacijami, ki jih naročniki uporabljajo. Že gospod Brodnjak je tukaj omenil, da to sicer pride v poštev za neke flowe, postopke, ki so visoko standardizirani in robotizirani. Zdaj, če se premaknemo na ekosistem BetterSign, to prvo, torej spletno aplikacijo za upravljanje s podpisnimi delotoki, izvajamo v kontekstu portala BetterSign. Torej gre za spletno aplikacijo, na katero uporabnik naloži dokument, set dokumentov, opredeli podpisne delotoke, kdo so podpisniki, kakšen je vrstni red podpisnikov, ali so kakšna dinamična polja v samem dokumentu in pošlje job transakcijo v oddaljen podpis. To pride predvsem za upoštev za neke on-the-fly procese, kjer same pogodbe niso visoko standardizirane, kjer pa so zahteve po naboru funkcionalnosti in različnih možnosti, sredstev, ki jih lahko uporabniki uporabljajo za izvedbo elektronskega podpisa, še vedno dosti široke. Evo, ko govorimo o namiznih aplikacijah, je v ekosistemu BetterSign na voljo uporaba Word vtičnika, se pravi, da neposredno iz urejevalnika besedil Word lahko prožimo podpisni proces. Tukaj gre predvsem za orodje, ki omogoča enostavnost, hitrost, učinkovitost, ki pa je za razliko od uporabe spletne aplikacije, torej portala, vseeno nekoliko omejen, kar se tiče samih funkcionalnosti, predvsem zaradi specifik Worda, torej urejevalnika besedil kot takega, in si tukaj tudi pač tehnološko nekoliko omejen. V tem in tudi v prejšnjem primeru gre pravzaprav za as-is aplikacije, ki jih uporabniki lahko pričnejo zares uporabljati že danes, oziroma jutri, kakorkoli, ker danes ste tako vsi preveč zaposleni z dogodkom.
Ukolikor pa obstaja potreba in so določeni delovni procesi toliko avtomatizirani, da se zanje uporabljajo tudi namenske poslovne aplikacije, bodisi so to poslovni informacijski sistemi, DMS-i, CRM-ji, in kjer gre za neke standardizirane, visoko ponavljajoče se transakcije, pa ima seveda smisel govoriti tudi o integracijah, ne. In to je sicer povezano tudi z nekimi vstopnimi stroški, ne, seveda projektno izpeljana implementacija, ampak seveda pride v poštev za poslovne sisteme, predvsem neke mogoče B2C ali pa interne procese, ki so visoko ponavljajoči in tudi na nek način predvidljivi, ne. Toliko, kar se tiče samih orodij, ne, ko pa smo mi enkrat uspešno inicirali neki podpisni delotok, posredovali torej dokument v oddaljen podpis ali pa pač podpis na šalterju, podpis na mestu, se je pa potrebno potem z naročnikom oziroma tudi interno mora pač poslovni uporabnik opredeliti tudi, katera sredstva uporabiti za izvedbo elektronskega podpisa, ne. Izvedba elektronskega podpisa se na nek način običajno vrsti v 3 korakih. Eno je onboarding uporabnika, o katerem smo danes že kar nekaj govorili, ne. Torej, na kakšen način boš ti prepoznaval, na kakšen način se bo podpisnik izkazal, ko bo torej izvedel elektronski podpis. Ali je to digitalno potrdilo, ali je to videoidentifikacija za posle, ki zahtevajo visoko stopnjo zaupanja, ne, ali je to elektronska osebna izkaznica, kakorkoli. To je potrebno seveda prilagoditi glede na poslovne, pravne zahteve in glede na uporabniško izkušnjo. Kar se tiče zdaj izbire sredstva za potrjevanje transakcije, po domače povedano za izvedbo elektronskega podpisa, je seveda tudi potrebno razmisliti, kakšen način potrjevanja je za določen poslovni proces najbolj primerna. Seveda, ko govorimo o nekih fizičnih interakcijah, ne, je še vedno v bistvu zares najbolj primeren in naraven življenjski način, kako se oseba podpiše, izvedba lastnoročnega podpisa preko namenskih displejev, tabličnih računalnikov. Ukolikor govorimo o oddaljenem podpisu, pa se seveda mora naročnik vprašati, katera je stopnja zaupanja, ki jo želi uporabiti za izvedbo samega podpisa, ne. Ker te stvari se običajno izključujeta. Višja stopnja zaupanja, slabša uporabniška izkušnja, ne. Se pravi, se mora naročnik vprašati zares, kakšen način želi uporabiti in kakšen način je zares zadovoljiv za njegove poslovne zahteve. Evo, ko je pa transakcija enkrat uspešno potrjena, je seveda na poslovnem uporabniku, da opredeli, kakšne distribucijske kanale želi za shranjevanje in arhiviranje podpisnih dokumentov zares uporabiti, ne. Lahko se pač seveda dogaja neka avtomatična distribucija v obstoječe baze, e-arhive, DMS-e, SFTP mape, e-maile končnih uporabnikov strank, uporabniški portali strank in tako naprej, ne. Seveda, ko govorimo o večjih poslovnih ekosistemih, je tudi naša naloga, da jim pri tem pomagamo, da jih suportiramo in da jim konzultiramo, ne. Imamo pač določeno znanje na tem področju, se z elektronskim podpisovanjem ukvarjamo že 15 let in seveda tudi na nas, da znamo potem naročniku, glede na njegove poslovne zahteve, predlagati izbiro ustreznih sredstev. Evo, ko govorimo pa o uvedbi e-podpisa, je pa smiselno razmisliti tudi o tem, kakšne implikacije ima elektronsko podpisovanje za končne uporabnike, torej za stranke oziroma zaposlene. Na nek način, ne, z e-podpisovanjem omogočamo digitalno vključevanje, ne, strankam oziroma zaposlenim preko digitalnih kanalov omogočamo lažji dostop do storitev, enostavnejše, bolj učinkovite delotoke in na tak način tudi pač, ko govorimo o storitvah recimo javne uprave, ne, omogočamo digitalno vključevanje prebivalcev. Lažji dostop do storitev preko digitalnih kanalov na nek način, ne. Zdaj, kako smo to v preteklosti oziroma še vedno zares izvajamo, gospod Zorko je tudi nekaj govoril na to temo, ne. Se pravi, eno je za tem, da smo suportirali elektronski podpis na oddaljen način preko digitalnih kanalov, torej
virtualno, ne, drugo pa je podpora v bistvu fizičnim interakcijam, sklepanju podpisnih delotokov na podpisnih mestih za uporabo podpisnih naprav, namenskih ali pa pač mobilnih naprav, tabličnih računalnikov in tako naprej. Zdaj, nekaj smo tudi danes že govorili o tem, da se ti dve kategoriji zares vedno bolj prepletata. Ne, digitalno se preliva v fizično, fizično se preliva v digitalno. Kdor pravi, da temu še vedno ni tako, mora samo pogledati družbena omrežja, naše najmlajše, in ugotovi, da ti dve kategoriji zares postajata eno in isto. Ne. Mi pa se moramo zares vprašati, na kakšen način lahko to v kontekstu elektronskega podpisovanja tudi utiliziramo. Evo, in zdaj pridemo do te točke, ko bi na nek način lahko tudi spregovorili o utilizaciji elektronske osebne izkaznice v kontekstu storitve BetterSign. Zdaj, jaz, zato da si bomo lahko zadevo znali tudi, kar se da najlažje predstavljati, imam pripravljeno tudi eno, bom rekel temu, presenečenje. Ne, in sicer utilizacija, to je tema, o kateri sem prej govoril, ne, elektronske osebne izkaznice kot fizičnega, nekega oprijemljivega predmeta za potrebe sklepanja digitalne transakcije in nekega onboardinga. Evo, sem sam izkoristil priložnost, evo, vidi se moj zaslon, ki ga imam tukaj pri sebi. Dajmo si predstavljati en tak primer, da se bomo lažje poistovetili, da pač imamo mi v naši dnevni sobi, moji dnevni sobi doma staro sedežno garnituro in se je moja partnerica odločila pač, da bo treba to zadevo zamenjati, kupiti nov kavč, za kar jaz konkretno v tem trenutku še nimam sredstev. Ne pravim, da je to moja dejanska življenjska situacija, je pa malo nenavadno, da poznam ta postopek tako dobro, da ga bom zdaj lahko v bistvu, vsaj kar se tiče samih dokumentov in transakcij, ki jih je potrebno za to skleniti, znal na tak način opisati. Ne? Ampak, sorry, sem mislil, da je nekdo nekaj pokomentiral. Se pravi, recimo, da sem jaz, zato ker potrebujem nekaj likvidnosti, nekaj sredstev, dobil ponudnika, banko, katere komitent še nisem, to je zelo pomembno, in sem se pač dogovoril za nek hitri potrošniški kredit, da bom lahko seveda financiral to novo naložbo pri nas doma. Ok, dogovorim se za transakcijo in se na nek način uskladim, da pogodbeno dokumentacijo prejmem v podpis na oddaljen način preko maila. Ok, jaz na svoj Gmail account pravzaprav dobim e-mail sa strani storitve BetterSign, da me na servisu čakajo neki dokumenti za podpis. Ponavljam, da jaz komitent te banke, tega ponudnika financiranja še nisem, zaradi česa bom pač moral tudi izvesti ustrezen onboarding. To je točka, o kateri smo se prej pogovarjali. Ne? Kliknem na korak oziroma akcijo odpri dokumente in v naslednji točki se mi v vmesniku pojavi pač izbira sredstev za onboarding. Ne? Ok, ker jaz pri sebi več kot očitno nimam čitalnika kartic, ampak imam samo svojo mobilno napravo in elektronsko osebno izkaznico v žepu, bom kot sredstvo za način prijave izbral elektronsko osebno izkaznico z mobilno aplikacijo. Evo, izberem ta korak in me vmesnik povabi na to, da na svojem telefonu odprem namensko BetterSign aplikacijo za identifikacijo z elektronsko osebno izkaznico. Pridem v sam vmesnik in zato, da preprečujemo seveda zlorabo, tudi vmesnik od mene zahteva, da vpišem PIN kodo, ki sem jo opredelil ob sami aktivaciji elektronske osebne izkaznice, ne, ko sem jo prejel. Se pravi, vpišem PIN kodo, je v tem primeru seveda testne narave, če ste videli, kakšen PIN sem uporabil. Izberem korak completed, grem na continue in v tej točki vmesnik od mene zahteva, da prislonim preko NFC readerja elektronsko osebno izkaznico na telefon. Ne?
osebna izkaznica je mobilna aplikacija je razbrala podatke iz elektronske osebne izkaznice in uspešno napeljala naprej za nadaljevanje postopka podpisovanja. Evo, ko sem za elektronsko osebno izkaznico uspešno izvedel onboarding, mimogrede to bi lahko naredil tudi preko računalnika, preko pač PC-ja, laptopa, kakorkoli, kot nadobuden potrošnik pridem do dokumentacije, ki jo potrebujem za sklenitev hitrega potrošniškega kredita, podpišem prvi dokument, vmesnik me napelje na to, da seveda grem na naslednji dokument, podpišem torej še pogodbo o financiranju, podpišem, click to sign funkcionalnost, kjer se potem v ozadju v tem primeru dokument podpiše z digitalnim žigom storitve, pri čemer bi lahko kot sredstvo za izvedbo digitalnega podpisa uporabili tudi digitalno potrdilo na elektronski osebni izkaznici. Evo, posel sem podpisal, lahko načeloma preberem še dokument spremljajoč kot prilogo, se pravi obrestna tveganja, kjer podpis kot tak ni potreben in kot user pravzaprav samo še izstopim iz aplikacije. V ozadju se potem dokument avtomatično distribuira v zaledne sisteme naročnika, pri čemer se pa potem pogodbena dokumentacija za potrebe mene kot sedaj srečnega, veselega in nadobudnega kupca nove sedežne garniture se pa vrne seveda meni na moj e-mail naslov. Evo, to je bil nek tak sneak peek v to, kaj se zares na tem področju pripravlja. Upam, da bomo lahko tudi skupaj z vami mogoče kakšen takšen projekt zapeljali tudi v praksi. Hvala, Marko. Hvala, da si vzel, me veseli, da si se odločil za kredit pri meni, Tako da, če še kdo rabi kakšen kredit, sem jaz podpisnik, tako da se lahko na koncu dogovorimo, Tako je, ja. Samo mogoče za tiste partnerje, ki ste na področju financiranja, ne vem, če ste videli, ponudnik financiranja v tem primeru je bila Better Bank, ampak samo tako, da vas ne bom preveč prestrašil. To smo stranski posel, To je sicer bolj vprašanje zate, ampak kolikor vem, se še ne nameravamo podati v te vode. Širimo portfelj naših storitev. Hvala vsem. Hvala vam.